Star 33 let, on je v Celju od 16. leta poletil za mišično distrofijo. Osnovno šolo sem obiskoval v občini Braslovče, potem sem bil postaren in diagnozi obiskoval srednjo strojno šolo v Velenju, ki sem jo tudi uspešno zaključil. Ko se je bolezen stopnjevala, sem učil na dan izobraževanje za ekonomskega tehnika v Celju s Kamnik. Po končani srednji šoli sem učil študirati na FDV, bil pa sem študent na domu v Rožni dolini, kjer sem se tudi prvič srečal s programom osebne asistence, ki sta mi nudila društvo EHD in DŽS. Osebna asistenca mi je takrat zelo veliko pomenila, saj sem bil v svoji gibalni uverjosti o vernosti zelo mobilen. Po dveh letih študija sem odprl prosto mesto v domu starejših občanov Bežigrad. Prav zaradi poslabšanja zdravstvenega stanja sem bil nekako primoran iti v dom, čeprav ne čisto po svoji volji. Kasneje sem dobil že delato za predikovanje ključ, nagnalo pa še hranilo. Bivanje v domu je bilo zelo mučno, saj sem moral več poslušati, da osebe za moje zdravstvene potrebe ni kompetentno, kaj še je usposobljeno, zakaj je odgovorna neživljenjska in nesmiselna zdravstvena zakonodaja. Na omenjenem modelu sem prebival 8 let, končno pa se je pokazala možnost strani razpisa MDDSZ za osebno asistenco in s pomočjo društva EHD, ter občine Kraslovče, ki je z veseljem prinašal podporo za povednico za asistenco, sem zapustil DSO in zaživel polno življenje. Zdaj lahko ne možno uporabljam mestni potniški promet, ob spremstvu asistentov, česar prej v DSO ni bilo izvedljivo. Čeprav so nudili tudi spremstvo, ampak si ga moral plačevati iz lastnega žepa. Sedaj se lahko urejam svoje življenje, kako želim, brez načrtovanja, saj so nam v domu po naročitu ministrstva izdelovali individualne načrte našega življenja, kar pomeni, da si živel monotono življenje iz dneva v dan. Imel si urnik, da je počel na WC, da je se poškopal, da je pošedel, da je postal, da je še spal, koliko krat na dan požedel, saj si moral za trajanje izven časa obroka poplačati tudi iz lastnega žepa, saj ti denarja v žepnine ni ostalo skoraj nič. Sedaj si lahko skupam posilo po svojem vkusu, saj mi hrana v DSO-ju dosti krat ni ustrezala, odzeta pa nam je bila tudi pravica za sestavo svojega jedilnika po naših željah, ker se nas našli starostniki nad 65 let, ki pa so večkrat da jedli samo po limitu in lepo. Sedaj grem lahko na WC, ko je potreba. V DSO-ju si moral čakati, saj je glavni problem v ustanovah, da je vedno premalo kadra. Ni več treba čakati na aspiracije, ker primankuje medicinskih sester, ne rabi več čakati na čas hranjenja in kakšno hrano, kjer ne rabi več čakati, da je bom vstal in da je bom še spal, saj je doma veliko premalo kadra, ki bi lahko zadovoljival naše vsakodnevne potrebe. Domove in ostale institucije pa so pretrpani za skorbovanci, ki imajo vedno večje potrebe po strokovne negi, po kateri imam potrebo tudi sam. Zdaj imam izbiro do svobodne volje in izražanje. Saj v instituciji imaš te izbire. Življenje institucije slabše kot življenje v uporabi osebne asistence. Moramo se zavedati, da v instituciji ne moremo zaživeti polnega življenja, kot tudi problemov pomanjkanja kadra. Na instituciji nam po zakonu osebna asistenca ne pripada. Saj naj bi bilo poskrbljeno za te integrirane. Problem moje obiljenja pa je bil in še vedno je v sistemu samem, vsa institucija temelji precej na zdravstvenem modelu, ki ga pa zavlažam, vsak sem imel zaradi kompetenc zaposlenih več problemov kot pa uvodnja. V primeru menjave in čiščenja menile se mora biti v klinični centar, vsak sem vedno poslušal očitke in izgovore, dogajalo se tudi, da se mora na aspiracijo od dihalnih poti čakati tudi več časa, saj ni bilo dovolj vsega, da bi pomoč prišla pravočasno. Poslušal sem veliko zgovorov o osebi za moj primer, ni kompetentno in na kontaže ne spadam do za starejše, ampak samo v domačo skrbo. Negovalna bolnišnica tudi ni namenjena večnemu bivanju, pa tudi če hočeš biti sam sobi, imeti internet, jesti hrano, ki te daje in spati, ko želiš iti na WC po svoji ženi in tebe. Med mojim bivanjem na DSO-ju sem do dosti predrežen od vas, če že za svoje potrebe nisem primeren za to ustanovo, pa tudi ne stara gora. Ustanova kot je dom starejših in podobno ni primeren za ljudi s handicapom, saj kot je ustava, je vsak človek upravičen do dostojne oskrbe, ampak v resnici se naša ustanova, ustavna pravica do oskrbe in svoboda odločanja velikokrat krši, saj ustanove ne morejo zadovoljiti vseh naših potreb in želja v svobodnem življenju. Nasprotno z ustanovami pa društvo EHD lahko zagotovi handicap
podpirani, prijazni, polno življenje, brez vsakodnevnega strahu bivanja v instituciji, zdaj sem tudi zaradi dihalnega aparata večkrat čuje v strahu, ali bo prišla pomoč pravočasno ali ne, in pa tudi strahovno sposobljeno za primere, kot sem jaz. Včasih po pogledu skozi javno svoje stanovanje, če noče postoje, se mi utrne solzo sreče. Zdaj pa zdručno je, da ne bi mogel zaživeti polnega in neodvisnega življenja, kot je več, kot si ga vsak človek zasluži. Naše dostojanstvo je tudi naše življenje, ki pa ga ne smemo pustiti nikomu, še posebej pa se s tem ustanovalo, da bi nam ga vzel. Osebna asistenca, ki jo imam sedanji, pomeni doživljenjsko neodvisnost od institucij, pomeni osebno svobodo na prostega gibanja. Pomeni mi še večjo voljo do življenja, saj so se s partnerko še bolj zbližila in poglobila na eno zavezo. Trenutno imam dva osebna asistenta, ki pa jih moram zelo pohvaliti, saj kar se tiče mojih zdravstvenih potreb naredite veliko voljo, po kateri volji drugo osebno v ustanovi. Po zakonu o zdravstvu mora biti osebje usposobljeno, ampak delodajalec dostikrat zakon zanemari in se sklicuje, da ni sredstva za usposabljanje in zadovoljevanje naših potreb, ki so življenjsko nujne, s tem izgovorom pa nas institucije dobesedno zanemarijo, saj za nje predstavljen samo strošek. Načrti za prihodnost so bili, saj starte bo načrtuje obroko, želim več od življenja in odporabil osebne asistence, sem ponovno zaživel polno življenje iz otroštva, ko sem bil še zdrav. Zato upam, da bo zakon osebne asistenci kmalo uslišan in da bomo lahko živeli brez skrbi. Moja zbornica se pridružuje tudi moja partnerka, saj je kot zaposlena v UKC Ljubljana, veliko bolj razbremenjena in je tudi podpornica sprejetja omenjenega zakona, saj nam osebna asistenca zelo olajša skupno življenje, kot tudi načrte za prihodnost.